V našem programu imamo štiri sisteme vhodnih vrat. Prvi sistem je Comfort Line, PVC, PVC, PVC je osnovna konstrukcija s PVC polnilom. Drug sistem je Trend Line Zero, to je kombinacija alumini PVC, zunanje strani aluminijasta obloga, osnovna konstrukcija PVC. Tretji sistem je Super Line, to je alumini, alumini, aluminijasta konstrukcija z aluminijastim enostranskim prekrivnim polnilom ter model Top Line, aluminijasta konstrukcija, oboje stransko prekrivna. Gremo kar k prvem sistemu. Prvi sistem, PVC, osnovna konstrukcija, štok, krilo, polnilo. PVC oziroma HPL polnilo, v ta vrata vstavljamo 44 mm debela polnila z sredinsko ojačitvijo in troslojnim steklom. Tu vidimo, da so trije nivoji ravnine. Pri vratih Comfort Line PVC PVC imamo možnosti različnih barov. Osnovna bela barva z obeh strani. Druga kombinacija, da je zunanje strani v imitaciji lesa ali pa kombinacija oboje stranska imitacija lesa. To pomeni, da je barva zunaj in znotraj rjava. Vedno govorimo o PVC-ju z vstavljenim polnilom. Na ta vrata serijsko vstavljamo tečaje, trije tečaji oziroma odvisno od velikosti vrat, na nekatera vrata tudi štiri tečaje. Avtomatik ključavnica, ki jo vstavljamo na vse sisteme naših vhodnih vrat, omogoča, da ko vrate zapremo, dejansko zatesnimo vratno krilo po celi prvi stranici. Druga stvar je to, da je odlično tesnenje in potem tudi dodatna varnost. Kadar zaklenemo, blokiramo kljuko. Vsa naša vhodna vrata Comfort Line in Trend Line Zero montiramo preko posebnih adapterjev. Te adapterji nam omogočajo večjo trdnost in stabilnost samih vhodnih vrat. Smo pri vhodnih vratih Trend Line Zero. Razlika teh vrat je v tem, da je na Trend Line osnovno PVC konstrukcijo vstavljeno aluminijasto prekrivno polnilo. Linija je vedno poravnana. Štok in krilo je v eni liniji. To aluminijasto polnilo je aluminij zunaj in aluminij znotraj. V tem polnilo so vstavljena štirislojna stekla. Vhodna vrata Trend Line so naš največji prodajni hit. Zaradi odličnega tesnenja in same funkcionalnosti vrat. Vrata so stabilna, konstrukcija zelo močna, potem so še pa vrata cenovno dostopna po zelo ugodni ceni. Tu vidimo primer, zunanje strani so vrata v sivi barvi, aluminij komplet, znotraj strani so vrata PVC, osnovna konstrukcija, v tem primeru bela, aluminijasto polnilo. Če vrata odpremo, vidimo, da je debelina tega sistema 88 mm. Vstavljena je avtomatik ključavnica, protočkovna, spodaj aluminijast prak. Sama montaža vhodnih vrat Trend Line gre enako preko adapterjev za boljšo stabilnost, estetiko. Spodaj vidimo nizki aluminijast prak. Levo-desno so vstavljeni windstopperji, preprečujejo vdor vode v prostor. Samo tesnenje je na krilu, v zunanjem delu in v notranjem delu. Tu vidimo prerez vhodnih vrat. Osnovna PVC konstrukcija z kovinsko pocinkano ojačitvijo. Na zunanji strani je vstavljen aluminijast profil, na katerega je nalepljeno prekrivno polnilo. Sam aluminijast profil je pritrjen z posebnimi adapterji, kateri omogočajo širjenje in krčenje vsakega materiala posebej. Aluminij, neodvisno od osnovne konstrukcije, ima možnost širjenja in krčenja. Z tem sistemom preprečujemo bimetalni efekt oziroma po domače povedano krivljenje vratnih kril. Naprej vidimo aluminijasto polnilo iz zunanje strani, aluminijasta plošča debela 3 mm, ima vstavljeno peno, katero pač omogoča raztezanje in krčenje. Sredinski del je izolativen kot izolacija ter noter spet aluminijasto pločevino,
3 mm debelo. To pomeni, da je polnilo pri vratih Trendline vedno zunaj in znotraj aluminija. Posebnost je to, da je poravnano krilo na zunanji strani, mi pravimo temu skrito krilo, zunaj, znotraj strani je vidno krilo. V tem krilu, v teh polnilih, vedno vstavljamo štirslojno steklo, izolacijsko. Polnilo je v tem primeru debeline 88 mm. Na notranji strani vidimo estetske tečaje. Tečaji so, mi jih imenujemo roll tečaji. Uporabljamo jih zaradi tega, ker to vratno krilo je izredno težko in na težka krila je potrebno dati dost močne tečaje. Vsi ti naši roll tečaji imajo 3D nastavitev, to pomeni, da se v tri smeri štelajo. To je v primeru nastavitve, povesa in tako naprej. Tu imamo še prerez praga. Aluminijast nizki prag, termično prekinjen. Kaj pomeni termično prekinjen? Da je zunani del aluminijast, notranji del plastičen. Da ne prihaja do kondenzacije. Zelo pomembno. Pri pragih imamo dva serijska tesnila in ta tretje tesnilo, katero omogoča boljšo tesnenje samih vrat, ter na zadnjem delu, mi imenujemo to windstopper, dejansko je to, da preprečujemo vdor vode na vogalih. Ko govorimo o prekrivnih polnilih, bi poudaril to, da so ta prekrivna polnila gladka in so izredno natančno izdelana. Vsa ta polnila se delajo na CNC strojih, obdelava je vrhunska. Imamo več različnih sistemov, tu vidimo primer, na katerem je steklo izpostavljeno in je steklo kot dekorativni element, kot zunanja obloga. Prav tako na ta prekrivna polnila vstavljamo razne rose-fry dodatke, ki so namenjene v bistvu vizualnem lepšem izgledu vrat, raznorazna stekla, izredno natančno izdelana. Smo pri našem četrtem sistemu, sistem Topline, aluminijasta osnovna konstrukcija z prekrivnim polnilom iz zunanje strani. 93 mm debelo krilo, noter prekrivno. V bistvu ravne linije z obeh strani, zunaj in znotraj. Konkretno pri teh vratih vidimo tudi, da imamo na notranji strani skrite tečaje, to pomeni, da so vrate tudi z notranje strani brez vidnih tečajev. Vsa vrata, vsi sistemi, Topline, Superline ter Trendline so v bistvu aluminijasti sistemi in odlikuje jih to, da imamo veliko število možnosti različnih barov. Vrata so lahko siva, bela, lahko so v imitaciji lesa, aluminijasto polnilo z vzorcem imitacije lesa. Na sama vhodna vrata lahko gradimo različno opremo. Zunanje strani ploščati ročaji, zunanje strani okrogli ročaji, potem znotranje strani ponovadi rose-fry kljuke. Na sama vrata lahko pridejo razni prsni čitavci, razne odkapne letve, potem LED diode, lučkice. Na aluminijasta vrata vstavljamo tudi prsne čitavce, imamo različne sisteme. Prsni čitalec, ki je vstavljen z zunanje strani na krilo. Potem imamo prsni čitalec, ki je vstavljen na krilo. Ta prsni otis je lahko z prve strani oziroma z zadnje strani. Zelo eleganten izgled, vidimo samo eno kontrolno lučko, čitalec je zadnje strani, ker da signale, vrata odprejo, se vrata odprejo. Prsni čitavci so zelo v porastu, tako da vsako leto prodamo več prsnih čitavcev. Enostavna uporaba, v te prsne čitavce je možno shraniti tudi do 1000 prsnih otisov, zelo so varni za uporabo, praktično nepogrešljivi na enih Trendline ali Superline vratih.